Danes v Pomorskem dnevniku najbolj obremenjena bolnišnica. Pomurska raziskovalna nagrada. Obratovanje smučišč. Napotitve v karanteno. Vreme, jutri bo pretežno oblačno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Splošna bolnišnica Mursko Sobota je bila glede na razmerje števila postelj in covidnih bolnikov jeseni najbolj obremenjena bolnišnica v državi. Stanje pa se ne umirja niti sedaj, saj covid pacijenti zauzemajo kar tretjino vseh razpoložljivih postelj v bolnišnici. Epidemija koronavirusa v Sloveniji še vztraja, bolnišnice pa so se s povečanim delom srečevale tudi med prazniki. Najbolj obremenjena bolnišnica, splošna bolnišnica Mursko Sobota, je na prvi dan v letu beležila 139 COVID pacijentov. Nekaj čez 30 sprejetih pozitivnih pacijentov v času praznikov je tudi zgovoren pokazatelj dogajanja v regiji. Od samega začetka je v bolnišnici vzpostavljenih 7 rdečih con, kar kadru predstavlja velik zalogaj. Kadar je izčrpan, izgorel, na robu zmogljivosti, ne samo zaradi COVID situacije in COVID bolnikov, ki so izjemno težki in zahtevni, tako za zdravljanje strani medicine, zdravnikov, kot tudi strani oskrbe in zdravstvene nege medicinskih sester, bo oni so tudi drugi ljudje, ki niso pozitivni, ki niso COVID okuženi. Je pa k oteževanju dela prispevalo tudi pomankanje socialnih stikov, kar pacijentom povzroča vse več duševnih stisk. Ta socialni stik, ki ga več ni, se pravi, neka bližina, ki je več nimamo, se pravi pomankanje teh socialnih stikov, da ravno to v ljudeh ustvarja ene določene duševne stiske, da potem tudi pacijenti so občutljivejši, osebje, ki pristopa do njih, je izgorelo in da rodi potem to še vse skupaj večjo duševno stisko, tako da to je verjetno tisto, s čimer se bomo mogli soočiti tudi po koncu epidemije. Sedaj v času božičnih in novoletnih praznikov, ki bi jih vsakdo želel preživeti v krogu družine, se je veliko število zdravstvenega osebja moralo odpraviti na delo. Presenetila me je mogoče tista ena iskrica v očeh zaposlenih, ki pa je vsekakor pokazala, da smo še vedno empatični in tu za paciente. Sedaj si po mnenju strokovnega direktorja splošne bolnišnice Mursko Sobota v bolnišnici želijo le, da bi se začelo ponovno oživljanje vseh ostalih dejavnosti v bolnišnici. A kako do tega priti? Zagotovo zmanjševanje števila okuženih v regiji je edina metoda, ki pomaga. Mi smo poskušali tudi za sodelovanjem z ostalimi bolnišnicami premeščati paciente. Vendar problem, kateri pacienti so sploh sposobni premestitve na drugi konec Slovenije. Problem, kako nekoga, ki komaj pride do bolnišnice v Soboti, zdaj napotiti kam drugam. Vse te stvari moramo nekako jemati v obzir, ko načrtujemo obravnavo zdravljenje nekega od pacientov. Kot dodaja Grabar, je pomembno, da se zavedamo resnosti situacije in da k zaustavitvi širjenja virusa vsak posameznik doprinese svojim prispevkom. Tudi letošnje leto Pomurska izobraževalna fundacija PIF razpisuje Pomursko raziskovalno nagrado. Poglejmo, kakšne pogoje bodo ob prijavi morali izpolnjevati kandidati. Pomurska izobraževalna fundacija v sodelovanju s Pomursko akademsko znanstveno unijo PAZU razpisuje Pomursko raziskovalno nagrado, na katero se lahko kandidati prijavijo do 1. februarja. Podeljene bodo 4 nagrade, in sicer nagrada akademika Antona Vratuša za najboljše magistersko delo s področja družboslovja in humanistike, nagrada za najboljše magistersko delo s področja naravoslovja in tehnike, nagrada za najboljše delo aplikativnega značaja ter nagrada za najboljšo doktorsko disertacijo. Za prvi dve nagradi bo podeljena plaketa in denarna nagrada v višini 600 evrov, za najboljše delo aplikativnega značaja 800 evrov ter 1000 evrov za najboljšo doktorsko disertacijo. Na razpis se lahko prijavijo kandidati s stalnim prebivališčem v Pomurju, ki so magistrirali ali doktorirali v letu 2020. Naloge bo ocenjevala strokovna komisija, sestavljena iz pomurskih akademikov članov PAZU. Rok za oddajo prijav je 1. februar, uprava Pomurske izobraževalne fundacije pa bo kandidate o rezultatih razpisa obvestila do 30. aprila.
Po enotedenski ustavitvi so smučišča konec tedna spet lahko začela z obratovanjem. A zaradi hitre spremembe odloka nekateri na odpiranje še niso bili pripravljeni. Po včerajšnjem sestanku vseh slovenskih smučarskih centrov sedaj Združenje žičničarjev od vlade zahteva umik obveznega hitrega testiranja pred vstopom na smučišča. Vlada je v četrtek sprejela odlok, s katerim so se na 1. januarski dan zagnala smučišča, a so nekatera smučišča svoje vrata odprla šele v soboto. Enostavno od 31. 12. tik pred Silvestrovim bilo nemogoče zorganizirati ljudi, prav tako pa ne pričakujemo vsaj do ponedeljka nekega povečanega števila obiskovalcev, smo se odločili, da odpiramo komaj v soboto. Je pa obratovanje žičničarskih naprav in prog dovoljeno v skladu s priporočili NIAZ-ja in pod pogojem, da upravljalec zagotovi hitro testiranje na vstopni točki na smučišče. A vsa smučišča pogojev za zagotavljanje hitrih testov nimajo. Pri nas jih ne bomo izvajali, mi na to smo javno podjetje, smo zavezani k javnim naročilom in enostavno te možnosti, da bi to izvedli v tako kratkem času, enostavno nimamo. Zaradi tega bodo uporabo smučišča lahko dovolili le osebam z negativnim testom na novi koronavirus, ki pa mora biti opravljen v Sloveniji in ne sme biti starejši od 24 ur. Pri nas na blagajni bodo morali smučari predložiti kakršnokoli dokazilo, da so ta test opravili. Majhenič pozdravlja tudi idejo ponovnega odpiranja hotelskih nastanitev v bližini smučišč. Spoštujemo te ukrepe, ki so trenutno sprejeti, če pa to vodi tako kot je tudi smisel teh ukrepov v ustvarjanju nekih varnih balončkov na smučiščih, pa se pričakuje, da se bodo v prihodnih dneh ali tednih odpirali tudi hoteli, ki gravitirajo na smučišča, kar pa za nas kot smučišče pomeni samo dodatne goste. In to pozdravljamo. V preteklem tednu je bilo na mejnih prehodih in kontrolnih točkah skoraj 8900 napotitev v karanteno, v primerjavi s tednom poprej pa so izdali 82,5% več karantenskih odločb. Zaradi obvladovanja epidemije so se v soboto spremenili pogoji vstopa v Slovenijo. Tako je vstop v državo brez odrejene karantene možen le osebam, ki predložijo negativen PCR test, ki ni starejši od 2 dni in je opravljen v državah članicah Evropske unije. Prehod brez napotitve v karanteno pa je mogoč tudi, če posameznik ob vrnitvi na enega od 5 mejnih prehodov s Hrvaško ali na letališču Jožeta Pučnika opravijo testiranje s hitrim antigenskim testom in je test negativen. V preteklem tednu je bilo na mejnih prehodih in kontrolnih točkah izdanih 8897 potrdil o napotitvi v karanteno na domu. Od tega dobrih 6700 odraslim in 2200 mladoletnim osebam. Na mejah so zavrnili vstop v državo 100 osebam, v primerjavi s tednom poprej pa so izdali za 82,5% več karantenskih odločb. Na policiji so opozorili še, da mora oseba ob odhodu in prihodu v Slovenijo še vedno izpolnjevati pogoje za uveljavljanje izjem po odloku o začasni delni omejitvi gibanja, ki omogoča prestopanje občinskih meja. Vreme bo jutri pretežno oblačno, z nekaj krajevnimi plohami, lahko tudi snežinkami. Več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli pretežno oblačen dan s temperaturami okrog 6 stopinj Celzija. Opoldne smo v Lendavi izmerili 5 stopinj, v Murski Soboti in Radencih 4 stopinje ter v Ukrajinskem parku Goričko 3 stopinje Celzija. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno s krajevnimi plohami, tudi snežinkami. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okrog 2 stopinji, čez dan pa bodo termometri pokazali okrog 6 stopinj Celzija. V četrtek se bo delno zjasnilo, zlasti zjutraj in dopoldne bo po nižinah precej megle in nizke oblačnosti. Tudi v petek kaže na suho vreme. Temperature v naših krajih se bodo gibale zjutraj okrog minus 2 stopini, čez dan pa med 3 in 5 stopinj Celzija. Prišli smo do konca današnjega pomurskega dnevnika. Če ste kaj zamudili, vabljeni na našo spletno stran www.tvideja.si. Želim vam lep konec dneva in nasvidenje. Do jutri.